Dober večer, voščim, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci VTV televizije in oddaje Najvižja. Zakorakali smo že v mesec juni, prva junijska Najvižja se bo danes odvila. Mi smo zelo veseli, vreme nas obdaja s pozitivno energijo in pozitivno bo danes tudi v našem studiu. Saj so z nami štirje fletni, postavni, zabavni Korošci, ki se imenujejo Fenomeni, in jaz sem zelo vesel, da so danes v naši družbi, da z njimi malo poklepetamo in da nam zaigrajo svoje uspešnice. Pa najbolje je, da kar začnemo z Objemi me in Fenomeni. Uživajte. Ni prepozno, da sva skupaj, da se ljubiva močno. Če želiš ti, ne obupaj, pojdi z mano, lažje bo. Vse, kar ti si doživela, vem, da ni bilo lahko. A obljubim, da boš z mano začutila, da živeti je lepo. Objemi me, poljubi me, zapleši z mano v dolgo noč, pozabi vse, prepusti se, tako namenjeno ti je, ljubezni cvit je zacvetil, jaz ga zalival bom skrbno, da najlepši od vseh okoli bo. Vse, kar ti si doživela, vem, da ni bilo lahko. A obljubim, da boš z mano začutila, da živeti je lepo. Objemi me, poljubi me, zapleši z mano v dolgo noč, pozabi vse, prepusti se, tako namenjeno ti je, ljubezni cvit je zacvetil, jaz ga zalival bom skrbno, da najlepši od vseh okoli bo. Ljubezni cvit je zacvetil, jaz ga zalival bom skrbno, da najlepši od vseh okoli bo. Da najlepši od vseh okoli bo. Ja, objemi me ima eno tako prav posebno moč, pravijo, zato se pogosto objemajte. Jaz pa grem zdaj do prvega člana, Žana. Žan, dober večer. Lep pozdrav, lep pozdrav. Si v redu? Super. Pot ni bila prav dolga, če ste s Koroške, ne? Ne. Kako ponavadi se skupaj pripeljete ali greste vsak za sebe? Kako to poteka pri vas, ko se odpravljate recimo na takšno oddajo ali pa špil recimo? Ponavadi s kopsom zdaj imamo te krobe, da smo mogli z dvema avtoma v bistvu. Imate to korobe? A še imate zvočenje zraven? Ja, pa obleke, pa to veš niso ženske, sam tek, da bi rekli, no. Tudi moški imamo včasih te krobe. Imate tudi tako... Bolj male avto, ne bomo tek rekla. Male avto in bogato garderobo. Ja, tako. Tako, Žan, ti si en bolj zgovornih članov ansambla, poleg Matica.
Najbolj država, ker Matic to je najbolj po moje. Matic naš je najbolj zgovoren. A res? Ja, on skrbi za to, on povezuje programe na vseh špilih, bom rekel, tudi vse radijske postaje, televizijske, je bolj to njegovo delo, on je bolj. A pa shvatno reči, da moram do njega iti, že lahko tebe kaj vprašam. Bi bil fajn, če bi njega še kaj vprašal. Ne, pa še bom tebe mičkeno matro, no, pa bom pa šel, pa obljubim, da bom šel do Matica. Zdaj smo slišali skladbo Objemi me, to je vaša najnovejša skladba. Za njo ste tudi posneli videospot v Slovenj Gradcu. Tam tistih, danes si ga prvič pogledal, če sem čisti iskren. Zelo lep. Ja, zdaj si ga bom pa večkrat, ko mi je všeč skladba. In lep videospot, da si ga tudi lahko naše gledalke in gledalci pogledajo. Na YouTubeu. Tako. Pa mi povej, avtor je pa vaš Anže, ne? Avtor je pa naš Anže, tako za vse preostale komade, kar smo jih prej naredili. Teda Anže, to ne bolj zaupati. Ma on testo iskrico, da. Da napiše testo v besedilu, pa. Pa melodijo pa to. Pa melodijo tudi naredi skupaj, da večino imamo pa še pol sami, kaj navaja skupaj dodelamo, kar še ni. A viš, da me tek se počutim, ko bi doma v kleti sedela, recimo. Ja, sam nisem, a veš, testo nisem, pa no. Sam sodov ni. Ja, testo mrzlo je pa glih teka, ne, si rekel. Testo pa pali. Sodi palijo, ja. Ja, tako fajn je srečati Korošca v Velenju, no. Točno tako, malo nas je. Zdaj grem pa res, ne grem še do Matica, zanalač ne, grem zdaj do Dejana. Dejan je pa drug najbolj zgovoren. On je pa. Jaz sem pa drugi najbolj zgovoren. Dejan, servus. Dobar dan. Si v redu, dober večer. Super. Zgledaš fajn, prsti ti še vedno. Fenomenalno. Ja, fenomenalno, fenomeni ste. Fenomen, čak malo sem si prav napisal. Fenomen je drugač, pomeni to nenavadno sposoben človek, sem si prebral. A ste vi nenavadno sposobni? Pravilno si zbral, nadnaravno sposobni. Za mlado zabavno glasbo. No, to je lepo zaslišati. No. Tudi pritrdil bi, v glavnem, fajn vam gre, prsti letijo, ti tudi poučuješ harmoniko. Res je. Dajmo malo reklame narediti. Zdaj je počasi, se končuje šolsko leto, ne brž? Tako, šolsko leto se končuje in pa vabljeni z novim šolskim letom, čeprav vpis poteka skozi celotno leto, ampak tudi če se bo kjer odločil septembra, pač septembra. Tako da lahko pride na diatonično ali klavirsko harmoniko, poučujemo vse. Krasno. Ko ste vi bili na zadnje tule, takrat ste imeli, mislim, da 2 ali 3 skladbe, še nismo celotne oddaje naredili. Danes vas imamo celo uro tule in nam boste zaigrali vse vaše uspešnice. In takrat, če sem si prav zapomnil, vadite pri tebi, a ne? Tako je. V Pamečah. Tam je tudi sedež ansambla. Tam je sedež ansambla. In Pameče so en tak lep kraj. Tako si rekel. Pameče so najlepši kraj in zato je tam vaje. Najlepši kraj, a? Zato so tam vaje. Ja, tako pa drugače so še, da nam vsakega posebej spraševal fantje. Naš Žan je iz Rav na Koroškem, naš Anže je kar blizu mene v Starem trgu pri Slovenj Gradcu, naš Matic je pa iz Radl ob Doravi. Aha, teda pravzaprav še najdlje Matic. Tako, Matic je najdlje. Midva z Anžetom smo na Slovenj Gradcu, tako da sedeš v Pamečah. Teda potni stroški so, mislim, nanese nekaj do Matica, ampak ne moreš kaj, je pa dober delovec, ne? Točno tak. Ga moram pohvaliti. Super, še bomo kjer rekla, grem še zdaj do Anžeta, pridem do najbolj zgornjega. Jure, pozdravljam. Lepo zdrav tudi tebi, zelo lepo ime imaš, tudi moj sin je Anže. Pa kliče ga isto kot pa tebe, Anza. Verjamem. Ampak meni se to ne zdi čist nič kaj narobe, če mladega človeka pokličeš Anza, to je tako koroško. Sigurno, verjetno mami ni všeč. Ali pa tudi. Ne vem, mama pa navadi ne čuje. Moje ni. Tvoje ni. Je huda, kadar te reče Anza. Še kar. Torej ti imaš v ansamblu tisto žilico zapisane besedil in ustvarjanje. Povej mi, kak je tu proces pri tebi? Kdaj se ti spomniš, da napišeš besedilo? Odkot ti te ideje? Tako to je čisto spontano. Ko pride nekaj takega, ko nekaj začutiš, ko se ti neka taka misel v glavi pojavi, nekaj zapišeš. Tako da, nič tako posebnega. A si bolj jutranji tip, večerni tip? Bolj večerni tip, ja. Bolj večerni. Zjutraj še radi dolgo spimo, tako da. Teda potem tiste ideje bolj zvečer nam bolj rojijo. A si neseš telefon oziroma beležko v poslo in se zbudiš sredi noči in napišeš en vers in potem zjutraj nadaljuješ. Zdaj tudi moceta, ko so telefoni, že tako moderni, je kar telefon tisti, ko polkrat damo tistega snemoca, kar pa posnamemo malo. Pa tekle čez dan, drugi dan čez dan malo, pol
pregledamo, preposlušamo, kaj smo posneli. A se ti je kdaj zgodilo, recimo, da si nekaj posnel, pa se ti je zvečer zdela super ideja, pa zjutraj poslušal, pa si rekel, pa to je za nič. Ja, se je zgodilo. Ja. Se je zgodilo. Ker si moč tisti večer imel neke druge misli v glavi, pa drugo jutro pa to nekako ni bilo. Ja. Se je zgodilo. Ja. Se je zgodilo. Ker tudi ti pišeš, pa se ti verjetno isto dogaja. Ja, tako. Res je, čeprav sem se malo poleno, ampak spoštujem vse avtorje in super. Nič, Matic, do tebe pridem kasneje, zdaj grem, da napovem naslednjo skladbo, potem pa se midva, Matic, pogovarjamo. Tako, gremo naprej, zdaj bomo pa slišali en krasen valček, imamo v studiu Fenomene in Pod tvojim srcem. Glej, slišiš pesem kitare, ki poje v prelepo noč, se zbuja najlepši čas, ko k sebi te stisnem jaz. Na mizi večerja za dva, ta noč bo romantična, začelo se bo zares. Vesel sem do nebes, izpolnila se je želja mi, zdaj sama več nisva jaz in ti, pod tvojim že srcem nekaj časa dete spi. Nestrpno te pričakujeva, saj ti si ljubezen najina, ko z nama boš ti za vse večne dni, ljubezen gori. Na mizi večerja za dva, ta noč bo romantična, začelo se bo zares. Vesel sem do nebes, izpolnila se je želja mi, zdaj sama več nisva jaz in ti, pod tvojim že srcem nekaj časa dete spi. Nestrpno te pričakujeva, saj ti si ljubezen najina, ko z nama boš ti za vse večne dni, ljubezen gori. Saj ti si ljubezen najina, ko z nama boš ti za vse večne dni, ljubezen gori. Ko z nama boš ti za vse večne dni, ljubezen gori. Ljubezen gori. Tako, slišali smo en lep, nežen valček. Fantje so pokazali, da poleg hitrih, energičnih polk znajo zaigrati tudi tako nežno in popihati na žensko dušo. In zdaj grem res do Matica. Matic, ti si, dobro večer tudi tebe. Pozdravljen, pozdravljen. Si v redu? Odlično, čeprav moram ti reči, da zdaj tako so me fantje lepo opisali, da sem najbolj zgovoren, pa največ govorim.
da imam kar malo pritiska, veš. Ne, bog ne Pa dej. tudi malo bom rekel, da so mi vse pobrali, kar so oni povedali, da jaz ne vem, kaj ti še lahko Ne jaz smeš povem. biti pod pritiskom. Imam jaz vprašanje Aha, za ok, tebe. odlično, Da se naj pohvalim, da tudi zgledaš taka pojava. Aha, Mislim, pojava. klovn. Ne, nisem, to me je sramno. Hecam se. Ampak ja, tak, kako bi rekel, ljudski človek, no. Lepo je to slišati. Ja, Lepo je jaz to mislim tudi. To pomeni, da tvoja naloga je poleg tega, da prepevaš in igraš, da zabavaš tudi ljudi, recimo na porokah. Tako je. A ti fantje kaj pomaga, a grejo oni za šank, pa se pol ti ne bo na delo. Tega je kar veliko, da grejo za šank, ampak mi pa definitivno tudi pomagajo. Vsi se trudimo maksimalno, da vsem in svatom in seveda tudi na kakšnih tudi neporokah, navadnih obletnicah popestrimo, kar se da z vseh strani, ne samo iz moje. In je pa res, jaz sem pa tisti, kateri imam največ besede, ne v smislu, da imam najbolj prav, ampak da največ govorim. Tako da. Razumem. Zdaj, na prvem mestu je itak muzika, glasba, torej, ki jo izvajate. Seveda je pa treba, v današnjem času so tudi ljudje, gostje, zmeraj bolj zahtevni, bi lahko rekli, in pričakujejo največ od vsakega in je verjetno kar težko motivirati, recimo, družbo. Odvisno je verjetno, ena zabava je verjetno odvisna, da je dobra in od muzikantov in od družbe, se strinjaš? Definitivno. Bom rekel, da vedno več se pojavlja tega, da so ljudje, ki so zelo zainteresirani, da pridejo na plesišče, ali pa ljudje, ki jim je pač v redu, da samo sedijo in poslušajo glasbo. Mi se trudimo, da vsem ugodimo, da vsem omogočimo, ali da plešejo, ali da prepevajo z nami, tako da se posvetimo publiki, tako bom rekel. Na polno. Maksimalno. Maksimalno. Tako, v takem sestavu, če sem se jaz kaj prav informiral, ste od leta 2022? Drži, ja. Zdaj četrto leto teče. Tako. Pa mi povej še mogoče na kratko, kako ste se fantje sploh spoznali? Ste si v žlahti, ste bratje, bratranci, sosedje? Upam, da ne. Ne, šalo na stran. Pravzaprav naš Anđej, naš kitarist in pa naš Dejan, harmonikaš, sta v bistvu bi bila ta prva člana Fenomenov, ona dva sta začela z tem ansamblom, jaz in Žan pa smo prišla kasneje. V bistvu po koroni, tista naša ljuba korona je spremenila marsikaj in tudi ta ansambl je dobil nova člana, to smo bila jaz pa Žan. Našli smo se tako v bistvu vsi novodobni pari, novodobni ansambli prek spleta. Probali smo, začutili smo se, bom rekel, zvenelo nam je v redu, da gremo za tem zabavati ljudi. Evo, zdaj pa teče četrto leto, upamo, da bomo še lahko delali to dolgo naprej. Jaz v to ne dvomim in korona je naredila marsikaj slabega, očitno pa tudi kaj Nekaj pa dobrega. tudi dobrega, res je, tako, da res ste je. se vi združili. Povej mi, a ste s fanti taki pozitivni, ste vsi nasmejani, jaz vas si ne predstavljam slabe volje. A se kdaj tudi, recimo, sprejete med seboj? Se skregate tako na kratko? Pa mislim, da neki, da bi se zelo skregali ali pa da bi ne vem kako dolgo ne govorili, tega še ni bilo, vsaj zaenkrat še ne. Stepli ste se pa že, tudi? Ja, to pa ja. A to pa redno? To pa večkrat, ja. Veš, v četrtkih ali pa v sredah imamo vaje, tako da ponavadi v sredo ali pa četrtek se stepemo. Jih en dobi. Ja, ne hecam se kar v redu razumemo, odlično se razumemo. Ko pride do kakega neskladja, ga probamo na normalen način rešiti, ampak sledimo temu, kar radi delamo, tako da ni tako težko delati to. Super. Omenil si, da se vsako sredo ali četrtek ponovadi dobite. Torej sem vas jaz verjetno danes prikrajšal za vaje. Glih prav je. Glih prav je. Ja, zato ker v vsakem primeru bi se dobili, tako smo pa rekli, te pa gremo malo dlje od Pameč, smo se zapeljali do Velenja, evo, imamo pa tu vaje, pa rešeno. Ja. Odlično. Super, sem tudi vesel, da ste si vzeli čas. Povej mi, kako pa vaje pri vas potekajo? A je to kako steljen ritem, da se morate prej vsi pripraviti in je to zelo resno, potem reče Dejan, zdaj gremo pa eno iz C-mola, potem Anđej reče, zdaj bomo delali nov komad, ali je to sproščeno? Veseli smo, če Anđej že prej pošle kak naš nov komad, pa da ga pol na vajah predelam, ampak ponavadi je to na tak način, ne vem, ali se na prejšnjih vajah dogovorimo, kaj bomo delali naslednje vaje, ali pa tudi v našem skupnem pogovoru na Facebooku predebatiramo, kaj delamo naprej in vsak doma naredi, kar ima, na vajah pridemo, mi rečemo radi, skup vržemo, pa da vidimo, kje smo, delamo, popilimo, pa gremo na oder. Super. Si odličen glasbenik, to ti fajn gre, ampak kaj še poleg tega, recimo, rad počneš? Zdaj verjetno hodiš v službo. Res je, drži. Ja, ok, tega ne počneš, po mojem, zelo rad. Pa bom ti rekel, da se zelo dobro počutim v službi. To je krasno za slišati. Te mi še pa zdaj, kaj delaš? Mogoče te bom zdaj malo presenetil, pa fantje se bo verjetno malo smejali, ampak
Moja služba je res taka raznolika, veliko se vozim po terenu, veliko sem v družbi dobrih ljudeh. A si župnik? Zelo blizu, ampak ne, odkupujem živino. To je pa res, A ni v redu? to je pa res en lep poklic. Res in res je fajn delo to. Sploh zdaj, ko so taki lepi dnevi. Pa salam imaš tudi doma, verjetno. Ne govori. Ja, res je. Ja, no super, to je pa res. Pol imate tudi pri vas kmetijo doma? Ne, to pa ne. Zakaj, kako je prišlo, recimo? Ker to je zanimiv poklic, me zanima, kako si prišel do tega, do te službe. V bistvu me, jaz sem si, smo ansambl Fenomen, hecam se, ampak jaz sem odvedno hotel biti veterinar in pol pa, ko sem prišel v prvi letnik srednje šole veterinarske, sem ugotovil, koliko se je potrebno učiti za veterinarja, pa sem rekel, ne, jaz veterinar ne bom. Tam smo zaključili, ker se je bilo potrebno preveč učiti, pa sem rekel, bom pa nekaj v tej smeri ostal in v bistvu sama šola, sama izobrazba me je pripeljala do tega, da zdaj delam to, kar delam. Tako. In koliko zdaj pride en tak povprečen bik? 5,70 € na kilo. To je živa teža. Ne, hladna masa. Hvala za informacije. Z veseljem. Obljubim ti, da v naslednjem pogovoru boš imel malo pauze, pa se vas zmenila. Kupim kopade na 5,40. Tako, mi gremo pa naprej. Zdaj se bojo fanti malo spočili in gremo na en tak krasen venček Stanke Kovačič, 3 punce, 3 pevke, odlične pevke bodo to zapele, Polonca, Klaudija in Janja. Poglejte si krasen izdelek, ta videospot in uživajte. Venec zeleni na mlaju, veter je zibal vesel, v našem domačem kraju praznik je bil in ples. Deklice s svojimi fanti v valčku vrtele so se, mlad fant med muzikanti mene je gledal le. Kitaro, kitaro, prebiral, igral je lepo. Igral je kitaro, a gledal je mene samo. Reci, dobra stara mamica, si bila ti kdaj zaljubljena? Si imela fanta mladega, kot sedaj imam ga jaz? Spomni se pomladi davnih let, svojih mladih let se spomni spet. Pa povej, če tudi vam bilo, kakor nama je lepo. Ti si moja melodija, prva misel, ko se zjutraj zbudim, slišim tvoje 3 besede, ko mi praviš znova rad te imam. Zven besed je kakor pesem in najraje jo poslušam ves dan. To je pesem, ki me spremlja kot prijatelj se povsod. Kadar se zvečeri, se naslonim na okno, čišnja pomladno noč, kakor šopki cvetov. Sanjam potem
cvetečih drevesih, sanjam o njem, ki bo mi pod oknom zapel. Tako, smo že nazaj, pogledali smo se krasen venček, v našem studiu pa še vedno gostimo odlične fante, Korošce, Fenomeni so z nami. Povej mi, Dejan, prej si zaigral skladbo s klavirko, klavirsko harmoniko, obe harmonike vladaš, obe poučuješ. A je nehvaležno vprašanje, če te vprašam, katero bo mogoče raje vzameš v roke in zaigraš na njo? Ti je bliže fretonarca, klavirka ali se ne moreš odločiti? A jaz bi rekel, da mi je bliže fretonarca, ker sem začel z fretonarco. Torej, prvo sem se začel učiti fretonarco, na to pa čez kakšne 3-4 leta pa klavirko. Zato bi rekel, da rajš fretonarca. Da rajš fretonarca. Ja. Kdo te je pa sploh navdušil do igranja? A prihaja iz glasbene družine? Pa v bistvu v družini nimamo nobenega glasbenika, tako da veliko sem preposlušal jaz televizije, pa takrat Slak, Avsenik in to me je navdušilo. Poštar pa dobro igra harmoniko, ne? Morda, ne vem. Malo heco, mora videti. Upam, da mi Ata ne bo zamer. Ata naj gleda. Ja, seveda. Te pa pozdravim. Kak je Ato ime? Andrej. Andrej, gospod Andrej, en lep pozdrav krasnega sina mate in se opravičujem za moje besede, sem ugriznil drugič v jezik. Tako da je pri vas kar veselo, torej Slak. Kaj se na vašem repertoarju, recimo na veselicah ali pa na porokah, največ odvija, bom rekel, kaj je to, Slakova glasba? Pa mi radi ustrežemo vsem, torej v originalu, mislim, v prvi zasedbi smo itak Slakova glasba, ampak radi dodajamo še te moderne ansamble, kot so Fehtari, Gadi, Modrijani, tako da za vsega nekaj se najde. Za vso populacijo torej. Tako. A se ti spomniš morda zdaj enega najbolj nenavadnega nastopa, ki se vam je zgodil v dobi delovanja? A je bil mogoče kak nenavaden kraj, kjer ste igrali, ali so bili mogoče nenavadni ljudje? Žan prikimava, jaz se ne spomnim. A Žana vprašamo? Ja, po mojem najboljše. Ok, grem pa res zdaj do Žana. Žan, povej mi ti z prve roke, ti si se zdaj spomnil nekaj. Bil je Kobarid. Kobarid? V Kobaridu smo špilali, vlekla se nam je pot, ko ne vem kaj, med nekam skalam, tam ulica Oska, grde da v bistvu kombi šel. Aha. Smo s kombijo prišli po tisti cesti, gre do tistega placa in na koncu je pa neka podrtija, pač tak plac tak, v bistvu oder vzdigen, gre na koncu je pa v bistvu prav fajn veselica izpadla. A veš, da zdaj, ko si to razlagal mi, da jaz mislim, da smo to z navezo igrali enkrat. Isti plac verjetno. Po mojem, tako si rekel, to je ena taka ulica, bila staro vse Tako. Gre prideš po ulici, je tak travnik, v bistvu tako zapuš, pa neko kamenje zapušeno. Spomnim se pa, da je vse bilo zelo, tako bi rekel, staromodno, veselica je bila pa top. Točno to. Po mojem je bil isti Smo pa plac. igrali na istem. Po mojem isti plac bil. Ja, super. Je to je taka nenavadna. Kaj pa drugače, recimo, ko igrate poroke, tudi veliko igrate, predvidevam, pa te okrogle obletnice. Imate kakšno dobro ali slabo izkušnjo z nevesto, recimo? Ali ženinom? Jaz se zdaj ne spomnim, imamo pobi kako. Si že dobil kdaj, recimo, torto v obraz? Ne, še na srečo ne. A je to bolj Matic, on po mojem... On ima bolj tak spomin. Tistakrat, ko je torta za šankom. Po moje, tako da, ja. Mislim, ne da bi pil, pač pomagaš tam, ker vi ste vse stranski. Jaz tam nareske, pa to že. Ja, da že pripravljaš. Tudi se ne spomnim, če bi kako torto doba, pa če je kakšna anekdota taka, ne zanimivo. Mogoče se pa spomnimo. Povej mi še, Žan, kaj pa ti recimo še sicer počneš? Vem, hodiš v službo, teh zanimive službe, ko Matica gotovo nimaš, zato te ne bom vprašal. Tako zanimive, nimam, definitivno ne. Ampak kaj še recimo rad počneš? A si športnik? Gram odbojko, rekreacijsko. Ja. Znam že, tu se včasih tudi zapeljamo z motorjem, tako da. Sta motorista? Tako smo motorista, ja, tako da. Kakšne motorje ima tam? Težke motorje imamo. Nimamo tistih Tomosov, pa skuterjev. Ja, hotel sem vprašati, če so to... Niso? Ne. No, se zapeljata, kdaj same to naredimo, da tudi kako. Ampak gledate na varnost, verjetno, nista to vedno. predivja. Prvo je varnost na cesti, vedno se moraš doma vrniti. Tako, ko si šel doma, tako moraš priti nazaj. Vedno te ne dočaka, to moraš imeti v misli. Naj vajo, tako, super si to povedal, naj vajo sreča na cesti tudi spremlja in v glasbi. Vsi se še ne poslavljamo, samo... Vem, hvala za lepe tvoje besede. Tako, to pa iskreno mislim. Tako gremo naprej na skladbe. Naslednja bo ena vesela polka. Kaj ti je, se sprašujejo Fenomeni, vi pa prisluhnite.
rada šla na ples, a nič ti ni všeč, obleka prava ni, frizura ne drži, rdeče usnice ne nasmejijo se, karkoli naredim, pač izvisim. A tebe takšno rad imam, veš, da nikomur te ne dam, čeprav kdaj name se jeziš, ker ti tako si ne želiš. Veš, moja draga ljubica, naj dam ti jaz poljubčka dva, tako pomagam ti lahko, da nama v srcih bo toplo. Jaz ne razumem te, po strani gledaš me, le kaj sem naredil, da takšen dan je bil. Naj zdaj objamem te, viš, dvoje lepše je, pozabiva na to, vse dobro bo. A tebe takšno rad imam, viš, da nikomur te ne dam, čeprav kdaj name se jeziš, ker ti tako si ne želiš. Viš, moja draga ljubica, naj dam ti jaz poljubčka dva, tako pomagam ti lahko, da nama v srcih bo toplo. Ljubica, naj dam ti jaz poljubčka dva, tako pomagam ti lahko, da nama v srcih bo toplo. Se nasmejala boš sladko, da tudi meni bo lepo. Kaj ti je, se sprašujejo fantje, krasna skladba in jaz grem zopet do zgornjega člana, to je sam gospod Matic. Ja. Matica, si ti najmlajši član ansambla? Ne, Dejan je naš najmlajši član, pa da ti povem, tudi Dejan je naš šef. Tako da smo rekli... Ja, se na mladih svet stoji, točno mladim tako, zaupate. Točno tako in smo rekli najboljš, da bo on, pa da lepo vse nas skup drži, nas starejše pa rešimo. In, kakšna je recimo vloga šefa po tvoje? Kakšno funkcijo ima on? A je recimo, če ga kaj ušpičite, pol kriv vse on, pa če je dobro, ste pa zaslužni vsi, ali kaj je recimo, sprašujem. Ne, mislim, bi lahko rekla, je skoraj, ampak naš Dejan je, bom rekel, zelo dober šef. On skrbi v prvem planu definitivno kot igralec oziroma kot harmonike, to je tisto ta glavno, za kar on skrbi, ampak poleg tega pa še vse, kar za ansamblom poteka, se pravi vsi dogovori za razna igranja, vse veliko promo materijala, jaz mu pomagam na najboljši način, kar se da, se pravi z obiskom kakšne radijske postaje, kakšne televizijske, nima veze, ampak mu stojimo v strani, ampak moram pa reči, da glede tega pa res Dejan naredi eno tako levjo vlogo, da nas res promovira oziroma vse tiste papirje, da ima on čez. Pol je pa res tak vzorn šef ansambla in lepo je to slišati. Ja. A regres je že bil? Do konca junija, Dejan, sam da ti povem. Za informacijo, ja. V čem ste si, recimo, po tvoje fantje najbolj podobni? Imate kakšno skupno lastnost in recimo na katerem pogledu ste si pa najbolj različni? Ker se verjetno dobro poznate med sabo. Skupno lastnost, ne vem, če lahko pove. Lahko, veš, to je tako. Radi igramo narodno zabavno glasbo. In obožujete naravne sokove, to skoto povem. Vidim, da se zastopim. Se zastopim. To je skupna lastnost. To je skupna lastnost. Po čem bi se razlikovali? Mislim, definitivno je vsak od nas edinstven. Smo tudi z leti, vsak je svoj letnik, razen Dejan. Od nas gremo lepo po letih navzdol, ampak Dejan je malo mlajši. Zdaj, da bi rekel, da je neka taka stvar, da smo si zelo različni, nismo. A mogoče, pardon, da sem te prekinil, a je to mogoče, ne vem, pri hrani, da ste si različni? Da je Anže vegetarijanci, ko vsi obožujete meso? Ne, vsi obožujemo meso. Vsi imate radi meso? Vsi obožujemo meso, je mogoče Dejan malo bolj
dela na tem, oziroma gleda na to, kar je, ker je malo bolj aktiven v športu, vsaj tako deluje. Ja. Kaj druge stvari, pa mislim, da ni take, da bi rekel, da smo si zelo neki različni. Vsaj, jaz ne vem, mogoče mi lahko fante kaj pomagajo tudi, da bi... Ne, vsi radi pogledate, tudi verjetno za lepimi puncami. Absolutno. Dva malo bolj kot druga dva. Aha, pa smo tam. Če veš, o čem govorim. In tudi vem, o čem govoriš, recimo, kera dva pa ne smeta tako face pogledati, pa kera dva lahko. Teda še malo za oboževalke. Za oboževalke, Sam da vam povem, spoštovane gledalke in gledalci, zunaj pred vrati je takšna gužva, trkajo naša režija in varnostniki, to je noro. Danes imamo pravi naval. Ne da razčistimo, veš, da ne bojo... Jaz bom rekel, tista dva, katera dva igrata na Strune ljubezni, lahko pogledata kakšno punco več, kot pa tista dva, ko ne igrata na Strune ljubezni. Krasno. A sem vredo rekel? To si pa lepo povedal. No, evo. Pa če poenostavimo, Strune ljubezni so igraš ti, a ne? Točno tako. In pa Anže. Tako, jaz pa Anže. Sma, bom rekel, mogoče malo bolj nesrečna v ljubezni trenutno, kot pa sta Žan pa Dejan. Ampak zagotovo, ker sta taka fest fanta in pa muzikanta, ponudb ne manjka, ampak vidva čakata na tisto ta pravo. Ne? Točno tako. Na tisto res. Lahko pa recimo tudi ob tej priložnosti, ker naša oddaja je tudi taka, recimo, da se lahko uživo... Številko? Ne. Ne, številko. Lahko se upišeš, ne vem, ti dam 5 minut pa povej, kaj vse. Kako nehvaležno. Sem vse. Vem, da tako slabo ti pa ne gre. Tako da, pa še je čas, veš, ni prepozno. Upam. Ali pa si se samo zdaj strašil, da bo kera... Zagrabla, ja. Kaj ste muzikanti, a smo mi bolj sramežljiv narod, kaj se ti zdi? Mislim, drugače nastopamo taki, da smo zabavni, ampak pri puncah je pa tam... Tako, tam pa se malo pomaknemo nazaj, se mi zdi pa... Bi mogoče včasih pričakovali, oziroma ne pričakovali, upali, da bi bili bolj pogumni. Ja, res je. Ja, v redu, no. Ja, nič, bom jaz poštudiral, da najdemo kero za tebe. Si skoraj solzen donato. Tako, jaz pa grem zopet na svoje mesto, kajte slišali bomo naslednjo skladbo. Zopet Valček, Fenomeni nam bodo zaigrali Valček z naslovom Samo prijatelja. Bil je tihde živen dan, ko šla si v tuji kraj. Brez besed tvoj pogled je povedal prav vse. Še vedno čakam tisti dan, da objamem te čez pas. Skrbi pa me le to, da drug ob tebi bo. Lahko sva prijatelja, to najbolje bo za oba. Iskra ostala skrita bo, to viva le mi dva. V srcu pustila si rano, ki ne celi. Je ki dekle, ki me ljubilo bo vse dni. Še vedno čakam tisti dan, da objamem te čez pas. Skrbi pa me le to, da drug ob tebi bo. Lahko sva prijatelja, to najbolje bo za oba. Iskra ostala skrita bo, to viva le mi dva. V srcu pustila si rano, ki ne celi.
je kje dekle, ki me ljubilo bo vse dni. Srcu pustila si, rano ti ne celi, je kje dekle, ki me ljubilo bo vse dni. Je kje dekle, ki me ljubilo bo vse dni. Tako lepo so nam zaigrali Fenomeni. Jaz grem zopet na en track k Žanu. Žan, Zdravo, Jure. Zdravo. Bolj še reči trikrat zdravo, a ne, ko se vam ne pozdravite. Tako. Povej mi, zdaj se je sezona že začela, pravzaprav ste pridni, vikendi so polni. So. In česa se ti najbolj veseliš v sezoni 2025 recimo? Imaš vsako leto kakšna nova pričakovanja, nove poglede na... Časa letos, tako ti mi rekel, čisto odkrito, gasilskih veselic. Ja? Tega. Ti je to pri srcu, mislim. To so najbolj fešte, So, ne? po moje, veš. Ja, vem, čakam, da še kaj več povedal. tega, Zakaj, po recimo, mojem, tudi ostali zakaj fanti imaš se lahko temu rad pridružijo. gasilske veselice? Čisto, ki greš v nek drug kraj, druge te ljudje spoznajo, te vidijo. Več ljudi je. Več ljudi, tako. Učpilaš eno v redu gaudu, bom rekel, tako kot se Tako. reče, eno v redu gaudu učpilaš. Matic nima take gužve mogoče, ker... Zdaj jo bom imel. Zdaj bo Po imel. današnji daj bo zihr imel definitivno. Ne, nisem mislil, tako gužve. Mislil sem gužve. A s puncom misli? Jaz mislim s puncom, to Jaz bom imel mislim, zdaj. da nima take gužve, ker tam pa ne rabiš glih med pauzami animirati. Ja, ljudi, sem hotel to je reči. res, ja, tam je on bolj sproščen. Ja, tako. To Pa sta. čevapči, če imate radi, pa Testo imamo, imate tudi. testo imamo. Sam Dejan gleda, kaj je. No, ja, reža, če je Mi trije športnik. imamo radi. Ja, pa le, on mora skrbeti za Ja, hitre saj. prste, pa za linijo. Mlad je, še sej si upreš grenke. Ja. Si bo, ne? Se bo upreš. Ok, drugače, kdo recimo, tudi Nejc je, Nejc, pardon, vse smo rekli, da sem zmotil zihar enkrat, Matic je pol zadolžen za vice, pa šale, pa to, recimo on jih ima Tako, največ pod tako. klubom. No, na študiri enega, te bom kasneje vprašal, se te ne bom kar zdaj presenetil, enega takega kulturnega, mogoče, če obstaja. Morda. Povej mi, a bo cajte tudi kaj za kak oddih letos, greste? Ja, imamo vsako leto, planiramo tako, da gremo v bistvu kot, ne vem, da gremo res enih 14 dni si vzamemo, vsak po svoje, na off, na dopust, tako da res tistih 14 dni, dobrih 14 dni, da res ni kakih veselic, jubilejev, tako naprej. tako Dopusta torej ne preživljate skupaj, ampak greste vsak ne. mislim. Ponavadi res si naredimo kak zaključek, ampak tako imamo, decembra polno, januarja gremo, primer kam za 3 dni pa tako. Res pa kot celota, dopust minus, kot tak dopust gremo pa vsak za sebe. Ja, a dopust preživljaš fejst aktivno ali si bolj tisti tip na plaži, Tudi je mešano, malo aktivno, malo na plaži, tako da. vse sort? Je vse, Ja, morje ali gore, vse skupaj, bolj morje kot gore. bolj morje. Ne? Ja. Nič, gremo še malo do Anžeta. Njega sem danes najmanj vprašal, kaj Si pozabil na mene, malo me je že skrbelo, veš. A te je? Ja. Anže, ti imaš en tak prav poseben glas, lepo poješ, to ti tudi iskreno povem, tudi tak prepoznaven glas imaš. In te je kar fajn poslušati. Pa verjetno tudi pri tebi oboževalke pritiskajo, kako zelo rečemo, kjero. Ker prej Matice ni hotel tek izpostaviti, mogoče tebi dam 5 minut zdaj pa za odprto linijo, ali ne? Pa ko povem, tole bi bolj Tudi tako sramežljivo, ne? Ja, veš, da. Tam ponovadi zmrznemo, pola, veš. Ja, sej vem, sej smo vsi enaki. Ja. Mislim, jaz sem bil tak, a veš. Nekoč. Nekoč, Nekoč, tako. Povej mi, kaj pa ti, tebe še nisem vprašal, kaj ti rad počneš, recimo, poleg tega, da igraš odlično kitaro in prepevaš? Služba, definitivno, ne. Služba, potem pa doma, tako sem rekel, motor, skrenco ne mačka na motor. Domača hišna opravila, avto rad čistim, Res? rad imam čist avto. In pol Tudi ga... poliram, občasno, tako za kakšne prijatelje spoliram. Fleh, Super. tako da se to sveti A smo zadeva. mi dva prijatelja? Sam to vprašam, da vem, če lahko pokličem. Kličili.
Tako da, avto je torej tvoj koniček in čist motor. To rad počneš, ko si rekel, hišna opravila, ne vem, kuhanje recimo ti gre, v kuhinji se znajdeš. Kuhinja, recimo bolj peka. Tam poletje se bolj znajdemo, v zimskem cajtu bolj testa notranja kuha je bolj slaba pri meni. No. Edina žlica recimo ti ne ležijo. Jajčke ni problem zjutraj, to je osnova. No, tako da. Super. Tak, no. V glavnem uživaš in preživljaš aktivno prost čas, ko pa ni prostega časa, si pa itak s fanti in takrat ti je lušno. Se ti zdaj zgodi recimo, ali pa se ti je zgodilo, da si šel stežka recimo stop, da ti ni bilo, pa ste se pa s fanti dobili, pa se vozile ne pol ure, pa kaj enkrat fajn naratalo. Zgodilo se, če sem bil kdaj kaj bolan. Aha. To pa časih prije, ne vem, močka glavo bol. Tudi je že bila, da smo šli z angino, z vročino, kakorkoli. A pa pri pevcih tudi, da te glas... Ja, ni fajn, tam je pol malo, bi rekel, pritisk. Malo strahu, ja, a boš zvozil tisti špil ali ne. Hvala Bogu, da danes tudi obstaja, tile razni gelore, OS in tako dalje, mi dva žana smo kar dobro izobraženi, kar se tega tiče. Ja, povej mi še kaj več, mogoče, kak recimo, a veš, kak skrbeti recimo za glasilke, česa se je treba izogibati? Mrzle pijače. Mrzle pijače? Se vrmeni mrzle pijače. Aha. Več pa verjetno ni pri vsakemu isto, en pa glih reče, da dobi glas nazaj pri mrzlem peru, recimo. Ja. To je, mislim, da rekel Oto Pestner celo, če se ne motim. Je enkrat rekel, in sem je prav tako, pa je pevc vrhunski, ampak čisto odvisno, enega klima zmoti, enega prepih in tako naprej. Tako da jaz se kar bolj držim, bi lahko rekel, take neke mlačne pijače. Super. Naj ti glas še naprej služim. Hvala lepa, enako. Jaz grem zopet stran, mi pa zaigrali. Ne, zdaj ne boste zaigrali, sem se skoraj zmotil. Zdaj si bomo pogledali videospot. Mladi korenjaki so pred kratkim ustvarili novo skladbo. Sej bi bil nor, pravijo, pa si poglejmo. Vam pustih mi brez akcije, kaj naj dela ribič, če ribnik prazen je. Še na Tinderu noč ne najde se, kaj bo jager, če so se ne nekaj šle. Pol pa sretni, če se prideš ti, ko sem že pomislil, da kaj naredil si. Bicepse napnem do skrajnosti in testosteron mi v žilah povesni. Sej bil bi nočen, ti ne bi tega rekel, da bejba huda si, ja kaj bi delal ti. Sej bil bi nočen, ti ne bi tega rekel, a s mano mal tralala hod sasa. Sej bil bi nočen, ti ne bi tega rekel, hej bejba maš ti to, kar meni všeč zelo. Sej bil bi nočen, ti ne bi tega rekel, a s mano mal tralala hod sasa. Nedostopno, ko grozglupnen si, za rdeče lučke si že prižgala mi. Kaj če bi mal spustila se z neba, pa bi lahko prav fajn imela se mi dva. Sej bil bi norčen, ti ne bi tega rekel, da bejba huda si, ja kaj bi delal ti. Sej bil bi norčen, ti ne bi tega rekel, a s mano mal tralala hod sasa. Sej bil bi norčen, ti ne bi tega rekel, hej bejba maš ti to, kar meni všeč zelo. Sej bil bi norčen, ti ne bi tega rekel, a s mano mal tralala hop sasa. A čisto malo, malo se pocrkljala v temi mi dva. Dejno, bejba, nič te ne košta. Ti ne bi tega rekel, hej bejba maš ti to, kar meni všeč zelo. Sej bil bi norčen, ti ne bi tega rekel, a z mano mal tralala hop sasa. A z mano mal tralala hop sasa. A z mano mal hop sasa.
Ja, super, poskočna pesem. Hopsa sam je všeč, Hopsa sam je všeč tudi vsem muzikantom, verjetno. Matic, rekla sma, malo sem te namočil, da boš povedal en vic, eno šalo. Res je. A si se spomnil, kjer ga? Le jaz ti bom rejši povedal eno prigodo, katera se mi je zgodila. prav. Tako veš, govorila smo o tem, da delam tako službo, ki hodim veliko po terenu, marsikje, in tudi marsikje je ponavadi kak lastnik sam doma kmetije. In zadnjič mi je englih en razlagal, ko je žena bila v službi, je rekel, tako veš, moški se vsega Boga menima. Ne? In mi je razlagal, veš, smo ležala prejšnji večer, pa tako je bilo fajno, ne? Ona je bila po konci, jaz sem bil po konci, pa se tako malo knje stisne, pa tako malo že začne, pa tako, pa reče ona, ne, jutri imam ginekologa, nehaj, nikaj, ne. Pa se on jezno obrne v stran, pa tak en čas bek od nje, pa se obrne nazaj k njej, pa reče, a zobozdravnika tudi imaš jutri? Ta je dobra. Tako so mi povedali. Ja, ne veš, da vse sorte čuješ, ko si človek na terenu. a ne? Točno to. Ja, ta je pa kar taka za zapomniti, ja. Super, si to povedal. Što se najdu? Ja, se najdu. Sam se nisem spomnil, kaj takega. A ne? Veš, kaj mi povej? Veš, kaj sem da to vprašati? Ne vem. A imate, ne veš, ne. A imate kot ansambl kako tako ne vem, skupno željo, ki se še vam, recimo, ne delujete 20 let na sceni, torej verjetno še imate veliko ciljev in želja, a pa imate kako tako skupno željo, recimo, da ste se večkrat rekli, a pa se pogovarjali na poti, ne vem, ko bi pa recimo tam igrali, ali pa če bi bili pa tam, ali pa če bi unga srečali, to bi pa res bili srečni. Ne vem, a je kaj takega, se spomniš trenutno? Pa se veš, vsi taki mladi ansambli postali, že kot smo mi, si želijo in sploh stvari, ne bom lagal. Velikih odrov. Definitivno, tudi mi bi včasih mogoče bili na kakih križankah, bilo kje takega, ampak bi pa vseeno rekel, da smo pa fantje taki z glavami na mestu in za sebe lahko govorim, da mi je pomembno to, da delamo dobro glasbo, da delamo tisto, kar nas veseli in verjamem, da smo vsi približno na tem in da tudi, ko bomo delali to, ko bomo stremeli k temu, da bomo zabavali ljudje tako, kot mi znamo, bo vse ostalo prišlo samo od sebe in se bodo ponudili tudi boljši, še večji in različni odri. Ja. Jaz imam samo za vas en nasvet, sem se zdaj spomnil, kar vas sploh ne dvomim. Veliko je zdaj mladih pa dobrih ansamblov, bi rekli, dobra glasba se izvaja, kvalitetna glasba se izvaja v studiu, delaš čudeže, ampak mojem loči pa dobro od boljših tisto, kar sem ti prvi na začetku rekel, ljudskost, torej, da si dostopen, da si kulturen. Tako. In to vi imate in zato ne dvomim, da ne boste prišli do res tistih največjih odrov. Najlepše hvala. Postopoma. Najlepše hvala. Ja, to mislim tudi iskreno. Kakaj si že rekel, da je cena po kili? Zdaj je šla za 10 centov gor. V redu. Veš, kaj mi še povem, recimo, tudi zanimivo vprašanje. Smo imeli ali pa imamo vzornike, recimo, koga se je najbolj poslušalo v mladosti. A pa je, ker recimo slovenske glasbene scene pa ni rečeno, da mora biti glavno, mislim, ravno iz narodno-zabavne, ampak je lahko tudi zabavne, da bi pa ti osebno rad spoznal enega zvezdnika, recimo. In zakaj? Kdo ti je recimo tak model, po domače rečeno? Meni model osebno je Magnifico. Ja? On mi je dobesedno, pojem besede model. On mi je res, ima tisto prezenco, zna z ljudmi, dela glasbo tako, ko je še nisem slišal pri komu drugemu, kot pri njemu na srečo. Mogoče bi si z njemu želel en tak večer. V smislu v njegovem studiu, z njegovo kitaro, mogoče še njegov brat, šaci. Jaz ti povem, da ne bi preživel, po mojem. V redu je, ni problem, lahko. Vi kar, ampak to so res umetniki in odlični glasbeniki. In ja, imamo podobno okus, tudi jaz bi si z njim želel preživeti en večer, bi bilo kar zanimivo. Mogoče pa skup se najavimo. Evo. Šiško, ali kje je že on tam. Tako. Zmenjeno. Okay. Ga ima poklicala po vdaj. Se pelemo skupaj. Zmenjeno. Okay. Tako gremo naprej, jaz se omaknem in slišali bomo skladbo, poklon vsem zofam, zofi in fenomeni. Zofi, povabi me v kino, se bova imela fino, ko ti bom
roke mešal, ojaja. Zofi, lej tukaj me poboži, tako kot moja Joži, pa ti bom ljubčeka dal na ustnice. Zofi, ti moja nič ne skrbi, saj veš, da nisem prvi, da bi ti krajcerček vzel, ojaja. Zofi, če bova tu ostala, ne bova se nažgala, trpela bova oba. Domov me povabi, večer vas izrabi, gle zvezdico se nama sijejo. Pozabi na Žana, je žolna pijana, le Bog ve, kje danes obležal bo. Stisni se k meni, me strastno objemi, zadihajva skupaj, pozabi na vse. Nihče ne bo videl, nihče ne bo zvidel, da objemu ti mojem bila si nocoj. Le mirno ti zdaj sanjaj, v mislih me preganjaj, zdaj moram k Jožici moji spet nazaj. Veš, Zofi, ti nisem nič obljubil, da ne bi Joži zgubil, da se mi svet ne podre. Domov me povabi, večer vas izrabi, gle zvezdico se nama sijejo. Pozabi na Žana, je žolna pijana, le Bog ve, kje danes obležal bo. Stisni se k meni, me strastno objemi, zadihajva skupaj, pozabi na vse. Nihče ne bo videl, nihče ne bo zvedel, da objemu ti mojem bila si nocoj. Stisni se k meni, me strastno objemi, zadihajva skupaj, pozabi na vse. Nihče ne bo videl, nihče ne bo zvidel, da objemu ti mojem bila si nocoj. Nihče ne bo videl, nihče ne bo zvidel, da objemu ti mojem bila si nocoj. Zofi, evo, poklon vsem Zofkam, Zofam, slovenskim, in za zaključno besedo sem se odločil, da grem do samega šefa, če dovolite. Seveda. Ja. Dejan, fantje so te pohvalili, da si dober vodja, da se spoznaš na glasbo, da ti fajn gre, da si zanesljiv človek, in to so kar dobre lastnosti. Lepe besede. Lepe besede in očitno tudi tak si. Povej mi, kakšni so torej vaši cilji, kratkoročni, dolgoročni, česa si želite v prihodnje? Naš prvi cilj je v bistvu zdaj letos festival Urberg. Sicer nismo še dobili potrdila, da smo sprejeti, ampak smo se prijavili. Zdaj upamo, da bomo sprejeti. Zdaj pa še tudi obenem kakšen nov komad narediti, čim boljše oddelati vse veselice in špile. Tako da, to je to. Super. Pa, da je zdravje, veselje. Sigurno. Skregate se, ne? Torej, da bi razpadli, ni strahu. Sigurno. Samo sreče in zdravja. Tako, če bo zdravje, bo vse ostalo. Tako, zagotovo. Tako. Jaz se vam iskreno zahvaljujem, da ste bili današnji glasbeni gosti. Jaz sem užival z vami. Hvala tebi za povabilo. Pa vidimo se spet, ko bo kaj novega. Tako. Vse dobro na vaši poti, naj se vam uresničijo vse želje in srečno do naslednjič, ko se vidimo. Hvala. Tako vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa tudi želim en lep večer, en krasen vikend, ki prihaja, obeta se nam lepo vreme, zato ga izkoristite, gledamo se prihodnji četrtek. Veselo bo, spremljajte nas in za konec še ena skladba, en videospot si bomo pogledali, Biserni Bled in kvartet za 5. Lahko noč. Na mogočni strni skali Blejski grad se košati, že stoletja nad prelepim malim jezerom bedi. Sredi jezera otoča
romantična okolini. Na zvoniku stare cerkve zvon prepiva dan za dni, izpolnjuje skrite želje vsem zaljubljenim ljudem. Naj bo zima ali poletje, Bled je pravi mali raj, kdor le enkrat ga obišče, vedno vrača se nazaj. Lepi kraji na tem svetu so odprli svojo dver, vendar lepšega od Bleda nismo videli nikjer. Tu lepota obdarila, majhen košček je sveta, je kot biser v zavetju sredi skalnatih gorah. Na zvoniku stare cerkve zvon prepiva dan za dni, izpolnjuje skrite želje vsem zaljubljenim ljudem. Naj bo zima ali poletje, Bled je pravi mali raj, kdor le enkrat ga obišče, vedno vrača se nazaj. Lepi kraji na tem svetu so odprli svojo dver, vendar lepšega od Bleda nismo videli nikjer. Tu lepota obdarila, majhen košček je sveta, je kot biser v zavetju sredi skalnatih gorah. Na tem svetu so odprli svojo dver, vendar lepšega od Bleda nismo videli nikjer.